Mislim, da se tudi vam, kakor se meni zdi, prav zanimivo, da imamo kot evangeljski odlomek na Marijin dan, njen največji praznik, izbran odlomek iz Jezusovega otroštva oziroma Gospodovega učlovečenja. Človek je pričakoval drugače. Tu pa je evangelij, kako gre Marija, s hitrim korakom v gore, kakor je zapisano, judovske gore, da obišče sorodnico, kako domače rečemo, teto Elizabeto. In Elizabeta blagruje Marijo. Blagoslovljena ti med ženami in blagoslovljen sad tvojega telesa. Ne verjamem, da je Elizabeti bilo vse jasno, kdo je Marija, kaj je njeno poslanstvo. Zaslutila pa je v svoji sorodnici, mladi sorodnici iz Nazareta, dostojanstvo brez primere in tako tudi njeno poslanstvo. Marija je tista, ki je bila bradovana že na samem začetku, da bo njen otrok strl starikači glavo. Bila je prerokovana očaku Abrahamu, ker je bilo rečeno, da bo Mesija izšel iz njegovega rodu in v njem se bodo blagoslavljali vsi rodovi. Torej je tudi ona predvsem blagoslovljena. In ne čudimo se, pa bi se pravzaprav moramo čuditi, kako nam naše srce zaigra, ko ponovimo Elizabetine navdihnjene besede v Svetem Duhu, besede v molitvi Zdrava Marija. Tudi mi, ki smo rod današnjega časa, blagrujemo Marijo. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa. Jezus. Dragi bratje in sestre, tu smo v središču zgodovine in ko obhajamo svetomašno daritev po zanimivi kombinaciji, na nedeljo, na Gospodov dan, morda bi kdo rekel, pa kaj ni bolj ekstra praznik Marije, zakaj ravno na nedeljo? Zelo prav je na nedeljo, ker Gospodovo vstajenje, ki ga obhajamo pri sveti maši in nam srce, ker smo verni in imamo milost vere poje, tvojo smrt oznanjamo, Gospod, tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš v slavi. Zato je zelo primerno, na dan velikonočne skrivnosti, ko nam je podarjeno upanje v Kristusovem stajenju, s tem pa tudi veselje in mir in moč, da praznujemo tudi njo, ki nam je podarila njega, ki imenujemo Jezus Kristus, odrešenik sveta, Božji in Marijin sin, s tem pa tudi naš brat, ker smo krščeni v Jezusa Kristusa, v skrivnost Svete Trojice. Dragi bratje in sestre, zelo prav je, da na Gospodov dan obhajamo veliki šmaren. Marijin največji praznik, Marijino poveličanje. Zakaj je zelo prav? Zato, ker Marijin nebohod pomeni, da je Jezus hotel poveličati svojo mater v svoji slavi, in to je slava vstalega Gospoda. V svojem telesnem stajenju hoče, da je ob njem tudi njegova mati. Ne verjamem, da si kdo more zamisliti, da bi mirne duše, tako ne more biti, ampak vzemimo pač misel, glejte, da bi šli na Marijin grob in tam na grobu se zamisli nad strohnobo v grobu. Nemogoče. Nemogoče. Marija je sveta Božja mati. In to so kristijani že od prvih časov vedeli in zato so že od prvih stoletij naprej praznovali ta Marijin praznik. Posebno pa je dal veljavo temu prazniku, rekli bi dogmatično, formalno, papež Pij XII. Leta 1950. Takrat sem bil v svojem 11. letu in iz Radio Trst, iz Ljubljane ni bilo mogoče, so prenašali te novice in mašo in sem tudi slišal to razglasitev dogme o Marijinem vnebovzetju. Še otrok, ampak nekaj se meni pa zganilno razveselilo. Kako to? Kako to, Marija? A s telesom je vzeta nebesa? Ja, tako to. Dragi bratje in sestre,
Ne moremo si zamisliti, da bi šli na Marijin grob in potem prižigali sveče, češ Marija je po grobu. Nemogoče. O tem nam pričuje naš notranji čut vire. Sensus fidei, kako rečemo v latinščini. Čut vire, nemogoče, da bi ona, ki je nam podarila njega, ki je življenje našega življenja in ki je upanje na naše vstajenje, ne bila prva poklicana, da se pridruži njegovi slavi. Zato govorimo v tem smislu, da je Marija zaspala v Gospoda, zaspala in se prebudila v slavi svojega sina, v slavi Svete Trojice. Toliko za utemelitev, ki sicer ni potrebna. Marija je pač Marija, sveta Božja mati. Je pa tudi naša mati, dragi bratje in sestre. Ko je Marija poveličana pri Jezusu, svojem sinu, s telesom do zadnje celice, telesa, do zadnje celice, bi rekli, njenega bitja, veljajo zanje tudi besede, ki jih je Jezus ob slovesu zemlje izrekel apostolom, s tem pa tudi nam vsem. Jaz sem z vami vse dni do konca sveta. In v tej Jezusovo obljubi, ki drži, je tudi Marijina obljuba in zvestoba. Kjer je sin, tam sem tudi jaz. Sem njegovi slavi in ker vas sin spremlja skozi življenje, tudi nas, ki smo sedaj zbrani, sem tudi jaz svojim sinom. Zato pa glejte, so te podobe. Ta podoba slikarja, akademska slikarja Stanta Kregarja, ki sem ga dobro poznal, ko sem bil koplan, glejte, mi je zelo mila. In vse druge Marijine podobe in svetišča, pa še posebej Marijanska svetišča, ne samo Božje poti, ampak po naših gričih in gričkih. Veliko teh je posvečenih Mariji in vsaki cerkvi je Marijina podoba. Ker je Marija sveta Božja mati v slavi svojega sina, poveličanja v njenem nebovzetju, telesno poveličana in ker je z nami na skrivnostni način, kako je Jezus obljubil. Konec koncev, kjer sem jaz, tam hočem, da je tudi moja mati. Tako bi lahko interpretirali to Jezusovo obljubo. Torej, Marija vodi nas skozi življenje. Jezus nam govori, jaz sem pot, resnica in življenje. Mi pa potrebujemo še posebno razlago za to, kako hoditi za Jezusom, stalim Gospodom, ki gre skozi naše sedaj kar težke čase preizkušnje. Marija skozi življenje voditi srečno znaš, resnično. Ona je prehodila pot z Jezusom, pot ponižnosti v Nazaretu, pot zvestobe, ko je razlagal zavržen od mnogih evangelij, blagovest našega odrešenja, pot zvestobe, ko je stala pod križem, stala in vjerovala, ni omagala, in če je Janez podpiral, je pravzaprav ona bolj njega podpirala. Marija je vjerovala in to Marijino vjero, že vnaprej nevedoč, slutila Elizabeta po razsvetljenju svetega duha. Blagor je, ki si vjerovala, še posebej pod križem, blagor ti. In resnično ta blagor odmeva potem Marijinem v nebovzetju. Pridružena je slavi svojega sina, pridružena pa tudi njegovemu poslanstvu, ko hodi skozi čase, Jezus vse dni in nas hoče poučiti. Mati, pomagaj nam, mi smo kasnega umevanja, slabe pameti, bomo priznali vsi, neumni, ker se spuščamo v zlo, slabe misli, beseda, dejanje, obnašanje. Poglejmo, kakšen kaos je v svetu, kakšen kaos vojne, potem preizkušnja seveda, ki nas, ne bi nas zresnila, kar zadeva Božji namen, koronavirusa, glejte. Zgubili smo orientacijo, poleg tega pa še druge naravne katastrofe in ekološka, zelo negotova prihodnost. Naj nam Marija izprosi prave treznosti, pravi kompas, da bi znali res vedno znova naravnati svoj kompas po poti njenega sina. Jaz sem pot, resnica in življenje. In njen materinski nasvet pa je, ko rečemo mama, tvoji otroci smo Božji otroci, smo tvoji otroci, smo Jezusovi brate in sestre. Kakšen nasvet nam daješ? Tako, kakor vsaka dobra mama, pa pridni bodite. Kar pomeni v prevodu,
pa dobri bodite. Spomnim se moje mame. Ko sem odšel, ali smo odhajali njeni številni otroci, je rekla pa, pridem bodi, pa dober bodi. To je Marijina pot. Biti dober, v tem je vse. Dober, da poslušaš pošteno, nezlagano vest, da znaš plavati proti toku, bo dober, da rečeš temu, kar je res da, in temu, kar je laž in zmota, oster ne. To je Marijina pot. Preprosto si življenja. 30 let ponižnega, neznanega Nazareta. Marijina veličina je, da je dekla gospodova. Glejte, to je izrekla, da je gospod postal človek, to je izrekala ves čas svojega življenja. Do konca, tudi pod križem, naj se zgodi za odrešenje sveta. In tako je tudi dosegla svoj cilj v vstajenju svojega sina. Pa dobri bodite, otroci nam Marija danes govori. Prosim vas, dobri bodite, posnemajte me. Otroci ljuči ste, bratje in sestre mojega sina, dobri bodite. Jaz vam bom pomagala, k meni se tudi zatekajte, kakor se radi. K mojemu sinu in k meni. Dragi bratje in sestre, mislim, da brez da bi se opredeljeval za taka ali drugačna sporočila, to gotovo je Marijino sporočilo. Božji otroci ste, moji otroci ste. Naj vaša pot hodi v smer Božjega cilja, kjer sem jaz poveličan ob svojem sinu in mislim na vas in želim, da se enkrat srečamo kar vsi in da se večno veselimo v vstajenju mojega sina, ki sem ga sama deležne in ga boste deležni tudi vi. Telesno vstajenje. To je večno življenje, dragi bratje in sestre, in prav je, da na Gospodov dan obhajamo praznik Marije nebesa vzete. Ker je naša mati, tam želimo biti tudi mi, brez izjeme. In Marija se te naše izjave, če tako rečem, ali želje, ali volje, zelo veseli. Otroci moji, hodite po Božji poti. Po Božji poti. Hodite, da dosežete večni cilj večnega veselja, ker sem tudi jaz ob svojem sinu. Amen.